Lepo pozdravljeni, gledalke in gledalci, ob spremljanju današnjega torkovega VTV magazina, vabljeni v našo družbo, poglejmo najprej napovednik. Včeraj je podžupan Mestne občine Velenje uradno predal namenu razširjeno poslovno cono Stara vas. Razširjena poslovna cona Stara vas, ki leži v severozahodnem delu Velenja, meri 23 tisoč kvadratnih metrov. Od tega komunalno-cestna infrastruktura predstavlja nekaj več kot 13 200 kvadratnih metrov, urejeno zemljišče primerno za umestitev novih objektov, namenjenih malim in srednjim podjetjem, pa nekaj več kot 9 400 kvadratnih metrov. Kot je na novinarski konferenci pred uradnim odprtjem poslovne cone Stara vas povedal župan Mestne občine Velenje Bojan Kontič, so v prvi fazi projekta uredili komunalno opremljanje zemljišča s potrebno cestno, elektroenergetsko in telekomunikacijsko infrastrukturo. Vrednost prve faze je 2,5 milijona evrov, od tega je skoraj milijon evrov sofinanciralo Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Razpis ob prodaji teh zemljišč, kateri smo želeli privabiti investitorje, možda so bili najbolj ugodni v Sloveniji v tem momentu. To nam tudi pritrjujejo na Ministrstvo za gospodarstvo in razvoj, kateri so naš razpis tudi ogledali in so rekli, da dejansko, če bi bilo teh vaši, po taki ceni prodaje v Sloveniji, bi bilo zelo dobro za celotno Slovenijo in za celotno slovensko gospodarstvo. Zdaj, sami pogoji, kot taki so bili, cene na vrednost zemljišča je bila 40 evrov po kvadratnem metru, s tem, da skoraj 20 evrov je prispevala zraven mestna občina Velenje. Pogoj za tiste, ki so pa kupili po tako ugodni ceni, bil pa ta, da v letu 2018 gradijo te poslovne prostore, te poslovni coni in da zagotovijo določeno število delovnih mest, kateri se morajo odvijati v poslovni coni. Na razpiso se prijavile tri gospodarske družbe, od tega sta dve gospodarski družbi razpisne pogoje izpolnjevali in sicer podjetje TVK ter družba Eurograf, ki bo prihodnje leto zaokrožila 40 let poslovanja. Smo vrsto let čakali na to našo priložnost, ki se nam je pojavila, se pravi, da smo jo zgrabili z vsemi rokami, a ne, da smo se za to lahko odločili. Po temeljitem premisleku, kot ste omenili, je res to zelo zahtevna investicija, ki upam, če ne bo večjih kriz na trgu oziroma v svetu ali karkoli, kar se do zdaj dogajalo, da bomo to nekako speljali. Naša obveza je zaposlitev 21 novih delavcev. Te ljudi pa bomo potrebovali pri uvajanju novih tehnologij. Zato zahtevno našo proizvodno, se pravi, bo potrebno nove tehnološke postopke, ki so pogojeni z nakupom sodobnih grafičnih in digitalnih strojev. Plus vse spremljajoče, se pravi, faze, operacije, ki so potrebne za izdelavo naših izdelkov, ki jih ponujemo trgu. Na novinarski konferenci je župan Bojan Kontič posebej pohvalil izvajalca del, ki je kljub zelo zahtevnemu terenu delo opravil dobro in v predvidenem roku. Novinarski konferenci je sledilo še uradno odprtje razširjene poslovne cone Stara vas. Zbrane je nagovoril podžupan Mestne občine Velenje Srečko Korošec. Skupaj s podžupanjo Bredo Kolar in Dušanom Donkom, direktorjem podjetja Eurograf, pa so ob odprtju poslovne cone simbolično posadili drevo. V občini Dravograd so slovesno odprli sodobno povezavo pešpot Črneče Dravograd z razgledno ploščadjo, pri tem so pripravili skupinsko kolesarjenje po občini. Domačinom nova investicija Črneška pešpot veliko pomeni. Pelje ob zanimivem prostoru Črneškega zaliva. Kot je povedala županja, so sprva želeli traso speljati po desni strani ceste. Da bi gledali lahko ta zaliv, ga občudovali in tako naprej. Žal pa naša agencija Republike Slovenije za vode nam ni dala dovoljenja in smo se morali prestaviti na levo stran ceste, tam pa seveda takega krasnega razgleda ni. Ampak
Ne glede na to, mi smo vseeno ponosni, da nam je uspelo to pot narediti, ki bo tudi, jaz jo kar imenujem, zdrava pot za zdravo življenje, saj vse prepogosto slišimo, da premalo hodimo peš. Skrajšala je pot ljudem, ki obiskujejo iz Dravograda dom starostnikov, ki je ena izmed takih točk, ki se redno obiskuje in seveda varna je za pešce, za kolesarje in tako od Dravograda do doma starostnikov je zdaj povezovalna peš pot, kjer lahko rečemo, da je zelo varna in da so pešci varni, posebej tudi kolesarji. Investicija je potekala v dveh fazah. Prva je bila potrjena v letu 2013. Izbran je bil tudi na javnem razpisu seveda izvajalec, to je podjetje Pokržnik DOO. Nadzor je vršilo podjetje Istarš in se je ta pot, mi rečemo od Jugo Petrola pa do Črneč v dolžini približno dobrih 600 metrov, 650 metrov, zgradila do konca leta 2014. Na tej poti sta tudi dve zelo dolgi kamniti zložbi, mislim, da imata približno 200 metrov, vendar pa smo potem pri tej fazi morali nehati, ker je bil tako narejen razpis. Drugi del je pa od Jugo Petrola do Dravograda. Ta pot, s njo smo imeli več težav, predvsem zato, ker pelje preko železniškega mostu. Seveda most je last države, najprej smo imeli težave pridobiti si služnost za nedoločen čas od železnic. Pozneje pa smo morali investicijo vmes prekiniti, ker smo hkrati delali tudi vodovod, ki pa se financira po drugem projektu, to so evropska sredstva in smo zaradi tega, ker nismo imeli še sklepa države, morali čakati samo investicijo. Ta drugi del je bil razpis v letu 2015. Izbrano je bilo podjetje iz Radelj, Marsel. Nadzor je prav tako opravljalo podjetje iz Starš, končano pa je bilo, ni še dolgo nazaj, mogoče kakšen dober mesec. Pot se zaključi na obnovljenem mostu, ki nudi izjemen pogled na Dravograd. Obe fazi pešpoti skupaj sta vredni 400 tisoč evrov. Razgledna ploščad pa je nekaj posebnega. To je bila želja mnogih mladih, da bi si radi ogledovali ptice in tudi rastline v Črneškem zalivu, ki se uradno sicer imenuje Dravograjski zaliv. In to smo tudi uspeli narediti. Samo arhitekturo je oblikovala arhitektka iz Ljubljane, gospa Miša Žive, Maša Živec, medtem ko izgradnjo je delalo podjetje Pokržnik DOO. Vrednost tega projekta pa je bila slabih 50 tisoč evrov. Vendar povezava poti in te razgledne ploščadi je res nekaj posebnega. Hkrati pa se zaključuje ta naša pešpot, mi rečemo z rampo. To je en tak poseben, bom rekla, del, kjer greš navzdol, kjer prideš na področje Meže in na tem področju se je javno komunalno podjetje izredno potrudilo in gospa Mojca Laznik, ki je nasadila ta del rampe, kot pravimo, in res daje en tak čudovit pogled na, bom rekla, zaključek Dravograda ali pa vhod v Črneško krajevno skupnost. Otvoritev je bila popestrena še skupinskim kolesarjenjem po občini Dravograd. Prireditev smo nekako skombinirali s tednom mobilnosti. Pri nas se s tem posebej ukvarjamo, predvsem zaradi tega, ker smo dobili tudi ugotovitve zdravstvene službe, da pravzaprav Dravograjčani smo precej bolani. Imamo hude težave z ožiljem, srčne težave in tako naprej. In smo rekli, da bomo dali posebni poudarek peš hoji in kolesarjenju. In zato tudi sem toliko bolj vesela, da nam je tudi ta peš pot uspela. Dosti imamo tudi kolesarskih steza. Sedaj moramo se samo zaaktivirati in seveda več uporabljati to. Županja še dodaja, da tovrstnih investicij še ni konec. Mi imamo kolesarko od približno Otiškega vrha do Slovenj Gradca. Manjka nam iz Otiškega vrha do Starega mostu, ki smo ga obnavljali. Zato tudi želimo ta del narediti, so pa številke izredno visoke, 1,5 milijona. In smo se prijavili s to kolesarko tudi na regionalni sklad, ki se financira strani Evropske unije. Se pravi, v tej novi perspektivi ustno imamo zagotovljeno, da bo ta denar prišel. Pisno seveda sklepa še pa nimamo, ampak verjamem, ker Evropa podpira gradnjo kolesarskih steza, da nam bo tudi ugodila. In če bo temu res tako, bo kmalu sklenjena pot iz Slovenj Gradca proti Dravogradu in naprej proti Radljam ob Dravi.
V Podsredi so od 1. do 8. oktobra potekale prireditve pod skupnim naslovom Praznik kozjanskega jabolka. V soboto so razglasili tudi Carjeviča leta 2017. Praznik kozjanskega jabolka je tradicionalna prireditev Kozjanskega parka, ki so ga letos v sodelovanju z domačini pripravili že 18. leto zapored in povezuje več kulturnih, športnih, etnoloških in zabavnih dogodkov. V soboto in nedeljo so v Podsredi postavili kar 144 stojnic, na katerih se je z domačimi pridelki in izdelki predstavljalo 170 razstavljavcev. Resnici na ljubo je bilo letos še najmanj jabolk, saj je pozeba že drugo leto zapored vzela pridelek. Sobotnega uradnega odprtja praznika Kozjanskega jabolka sta se med drugimi udeležila kmetijski in gospodarski minister. Minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek je v svojem nagovoru med drugim čestital kolektivu Kozjanskega parka za sodelovanje v zeleni shemi slovenskega turizma. Minister za kmetijstvo magister Dejan Židan pa je poudaril, da jabolko ni navaden sadež. Jabolko je kraljevski sadež, jabolka je lepa, je odporna, hkrati pa je tudi zelo zdrava za naš ljudi. Včasih smo imeli zelo dosti tako imenovanih starih sort jabolk, nažalost je ta industrijski del kmetijske proizvodnje, ki je tudi kmetijstvo prisoten leta nazaj na nek način ogrozil, sedaj pa zopet ta trend, ki ga najbolj gojijo v tem krajinskem parku, torej Kozjanskem, da se stare sorte ponovno obujajo, se določajo imena in se negujejo. Sedaj pa zakaj je to pomembno? Gre za našo zgodovino in majhen narod potrebuje, da se ukvarja za svojo zgodovino, potem ima bolj varno prihodnost, po druge strani pa to tudi ekonomsko pomembno. Namreč te stare sorte jabolk so bolj odporne na bolezni, bolj odporne na klimatske spremembe in kar je za nas potrošnike mogoče najpomembnejše, so bolj okusne. Minister je med drugim poudaril, da je ponujanje slovenske hrane pod ceno v trgovskih centrih žalitev za slovenskega kmeta. Kakovost mora imeti svojo ceno. Dokaz kakovosti pa je tudi blagovna znamka Sožitje Kozjanski park, 12. Ponudnikom pridelkov, izdelkov in storitev s pravico uporabe te blagovne znamke so se v soboto pridružili še trije, med njimi osnovna šola Bistrica ob Sotli. Skoraj desetletje je bila individualna blagovna znamka, kar pomeni, da je bila samo na proizvodih, ki Kozjanski park proizvaja, se pravi sok. Ne. Potem smo pa, ko je bilo potrebno obnoviti lastništvo te kolektivne blagovne znamke, smo se odločili, da naredimo kolektivno. Sestavili smo pravilnik, ki je objavljen na naši spletni strani in je namenjen v bistvu, ta kolektivno blagovno znamko lahko pridobijo vsi proizvajalci, pa ne proizvajalci samo, bom rekel, materialnih dobrin, tudi proizvajalci kulturnih dobrin, se pravi, tudi različne skupine ali posamezniki, ki jim je Kozjansko navdih, motiv za njihovo ustvarjanje. Za pridelovalce ali proizvajalce pa velja? Ali na eni strani okolju prijazna pridelava hrane ali na drugi strani tipično neko tradicionalno rokodelstvo, ki izvira iz Kozjanskega. Kozjanski park se sicer že dobrih 20 let ukvarja s proizvodnjo sadik tradicionalnih sadnih sort. Smo tudi osnovali tako imenovano matično drevesnico, v kateri raste več kot 100 tradicionalnih sadnih sort jablan in okrog 50 starih sort hrušk. Zdaj, to gre za matično drevesnico, s katere se lahko potem jemljajo cepiči in podobno. Res je tudi to, da smo po sklepu podločiti Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano skrbniki tudi za kar nekaj. Kmalo jih bo že 40 starih sadnih sort, torej uradno smo skrbniki za te sorte. Zdaj, zakaj so te stare sadne sorte za nas, se pravi za neko zavarovano območje, tako pomembne? Torej, pomembna je tista zgodba, ki je v ozadju. V ozadju je zgodba, bom rekel, okolju prijazne pridelave hrane, v tem primeru sadja. Namreč visokodebelni travniški sadovnjaki se ne gnojijo in ne uporabljajo se pesticidi. V sadju tako ni rizika ostankov kemičnih pripravkov. Po drugi strani pa tudi krajina kot taka ostaja ohranjena. Torej, ni te, bom rekel, razpadajoče kemikalije ne ostajajo v tleh, kar seveda vpliva tudi na biotsko raznolikost, ki je na Kozjanskem, moram reči, kar zelo dobro še zaenkrat ohranjena. Za skrbno delo in spodbudo za nadaljne vzdrževanje travniških nasadov v Kozjanskem parku podeljuje naslov Carjevič leta. Strokovna komisija je letos ocenjevala 22 travniških sadovnjakov in naziv Carjevič podelila Francu Stegenšku iz Dobležič, ki je po prejemu priznanja sedel na sadjarski tron. Tudi Franc Stegenšek ima seveda stare sorte jablan. Tam okrog 25 je še sigurno.
Ste pričakovali tole, da boste postali Carjevič? No ja, fende ne, kaj drugi, to dosti. Med drugim so v sklopu praznika Kozjanskega jabolka pripravili razstavo starih sort jabolk, dodali pa so ji še razstavo metuljev, katerim zadnja leta posvečajo vse več pozornosti. Praznik Kozjanskega jabolka se lahko tudi letos pohvali z odličnim obiskom, seveda tudi z odličnim jabolčnim zavitkom. Za prihodnje leto pa upajo, da bo pridelek jabolk spet dober in da bo jabolk dovolj za vso zimo. V soboto je bilo na Titovem trgu v Velenju regijsko gasilsko tekmovanje mladine Savinjsko-Šaleške regije. Organizator tekmovanja je bilo poveljstvo Gasilske zveze Šaleške doline. Središče Velenja in Titov trg sta se v soboto dopoldan spremenila v tekmovališče za mlade gasilce. Pionirji in pionirke ter mladinci in mladinke celotne Savinjsko-Šaleške regije so se pomerili za uvrstitev na državno tekmovanje, ki bo prihodnje leto. Skupaj so štiri gasilske zveze, kar pomeni, da bi lahko bilo danes 48 ekip, ampak ker nimajo vsa društva teh zadostno število ekip, jih je malo manj. To pomeni, da jih danes tekmuje 42 ekip. To so štiri gasilska zveze, kot sem že rekel, to je Velenje oziroma Šaleška dolina, Mozirje, oziroma Zgornja Savinjska dolina, Žalec in pa Prevold. To vrstna tekmovanja so za mlade gasilce pomembna in potrebna. Prav gotovo so potrebna zaradi psihofizične sposobnosti samih otrok. Veste, da danes se mnogo premalo gibljejo. Drugo je pa predvsem strokovno usposobljenost na področju zaščite in reševanja, tako da že čim prej, čim zgodaj začnemo tudi gasilci z tem kadrom vzgoje in izobraževanja za področje ne le požarne varnosti, ampak celotne zaščite in reševanje. Nekaj je tudi druženja, drugače pa malo psihičnega in fizičnega pripravljenosti in pa na tak način pripravljamo mi mladino, da vsaj nekaj ljudi od teh ostane naprej dobri operativci. Mladi gasilci se na vsako tekmovanje skrbno pripravljajo skupaj s svojimi mentori. Treninge, še posebej pa tekmovanja, jemljajo z veliko odgovornostjo in zavzetostjo. Gasilka sem že od 7. leta. Prvo sem bila pionirka, zdaj pa mladinka. Tekmovanja nam dosti pomenijo, ker smo v letošnjem letu res trdo delali, da smo nekaj pokazali. In neko posebno veselje nam je, ko pridemo na vaje, se zberemo in se imamo skupaj super. Meni se to zdi zelo pomembno, ker gasilci nikoli ne veš, kdaj se rabijo, pa mora, če se bomo zle izučili, bomo lahko tudi kdaj drugim pomagali. Gasilec sem že od prvega razreda, pomenim pa mi veliko, kar rad pomagam, pa se družim s prijatelji. Ja, tekmovanja so mi zanimiva, predvsem, ker se družimo tudi z ostalimi, pa pokažemo, koliko znamo. In zato, da veliko znate, koliko časa recimo trenirate? Ja, zdaj recimo smo imeli skoraj vsak dan vaje in smo kar precej trenirali pa se pripravljali. Pionirke in pionirji so tekmovali v vaji z vedrovko, v štafeti s prenosom vode in vaji razvrščanja. Mladinke in mladinci pa so izvedli mokro vajo s hidrantom, preizkusili so se v teoretičnem znanju ter v vaji razvrščanja. Njihovi mentori in spremljevalci so vse svoje tekmovalce pohvalili in prav vsi so nam povedali, da jim je delo z mladimi gasilci v veliko veselje. Z mladimi delamo zadnjih 15-20 let zelo intenzivno. Pred mano so bili mentori drugi naši člani, odkar moji otroci delajo v društvu in so toliko stari, da lahko delajo v desetini, sem pionirje prevzel jaz. Z njimi delamo najmanj enkrat tedensko, imamo vaje, na katerih treniramo podobne vaje, kot jih izvajamo potem na tekmovanjih. Na tak način se pač pripravljamo na tekmovanja in za enkrat nam gre, moram reči, kar dobro, jaz kot mentor sem zelo zadovoljen. Mladinsko je sedino dokaj aktivno, redno se vrčamo na razne tekmovanje, tako da sem zadovoljen. Ja, imamo kar dosti pod mladka, mislim, da okoli 60 otrok. In radi prihajate na tekmovanja? Ja, seveda. Ob koncu tekmovanja se je med pionirji največ osvojenih točk razveselila ekipa PGD Rečice ob Savinji, med pionirkami pa Kaplja vas. Pri mladincih je zmagala ekipa Drešinje vasi, med mladinkami pa je največ točk osvojila ekipa PGD Šoštanj mesto.
Od petka do nedelje v Domu kulture Velenje poteka 14. mini festival otroških plesnih skupin Pika Miga. Hkrati pa tudi tretja mednarodna konferenca plesne pedagogike v Sloveniji. Konec minulega tedna so najboljše otroške plesne skupine v Sloveniji nastopile na 14. mini festivalu Pika Miga. Skupaj s festivalom Velenje ga je organizirala Velenjska izpostava javnega sklada za kulturne dejavnosti. Tokratni festival se je ponašal z največjim številom nastopajočih doslej, ki so se v pretekli sezoni prebili skozi strokovna sita na območjih in regijskih revijah. Program je sestavil strokovni spremljevalec vseh regijskih revij Igor Sviderski. Ja, res je, letos je nekako, lahko rečemo, največ skupin, kar 39 plesnih miniatur bomo videli v Velenju. Naj pa povem, da v bistvu v štartu, se pravi v samem začetku, je bilo prijavljenih, se pravi za območni nivo je bilo prijavljenih več kot 300 plesnih miniatur. Nekaj seveda, pri nas seveda delimo ples na otroške skupine in mladinske, se pravi novembra bo v Ljubljani državno srečanje oziroma festival Živa, državno srečanje mladinskih plesnih skupin. Hkrati z mini festivalom se je v petek pričela tretja mednarodna konferenca plesne pedagogike v Sloveniji z naslovom Hodim plešem sem. Naslov je povzet po knjigi Marije Vogelnik, ki bo išla letos in poudarja bistvo sodobne plesne ustvarjalnosti, da je vsak premik lahko že ples. Zavedanje telesa, občutenje telesa in sebe skozi gibalno ustvarjanje in izražanje je pomemben, vendar zanemarjen vidik v procesu vzgoje in izobraževanja. Namen konference je bil zato spodbuditi povezave med plesno umetnostjo in procesom vzgoje in izobraževanja. Tretja mednarodna konferenca plesne pedagogike pa je namenjena vzgojiteljem, učiteljem, profesorjem, ki poučujejo v našem osnovnem izobraževalnem sistemu in jim nekako lahko ples pomaga pri podajanju snovi, pri tem, da se kompleksna znanja lahko podajo tudi na drugačen način, ne samo stoje kateder učenec, ampak da lahko dejansko učenca zmotiviramo z drugačnimi orodji, podajamo snov in da učenci, dijaki ali pa so to majhni otroci mogoče sprejemajo to snov na drugačen način, če se zraven tudi gibljajo. Zanimanja za konferenco je bilo veliko. Število udeležencev je letos preko 100, tudi predavateljev je zelo veliko, 20 predavateljev prihajajo iz celega sveta. Tukaj je predavateljica iz Združenih držav Amerike, potem iz Belgije, Italije, Hrvaške in pa seveda zelo veliko domačih strokovnjakov, ki delujejo na področju plesne pedagogike. Naj povem, da konferenco plesne pedagogike pripravljamo skupaj z Univerzo v Ljubljani in Univerzo na Primorskem, pedagoško fakulteto in pa festivalom Velenje. In mislim, da tukaj res lahko vsak pedagoški delavec najde nekaj zase. Telo in ples sta pač neločljivo povezana. V Mislinji so pripravili dogodek z naslovom Večer Shotokan karateja. To je bilo drugo srečanje starejših karate mojstrov iz skoraj celotne Slovenije. Prireditev je bila posvečena začetniku sodobnega karateja. Letos mineva 60 let od smrti Gičina Funakošija, ki mu je na tem področju uspel velik met. Njemu čas so otroci prikazali otroške kate, mojstri pa mojstrske kate. Danes gre predvsem za promocijo Shotokan stila, ker Gičin Funakošijevo ime je bilo Shoto. Shoto pomeni bor v vetru, Kan v njihovem jeziku pomeni hiša, torej Shotokan pomeni hiša bora v vetru. In danes smo vsi Shotokanci, nič drugega. Jaz sem začel leta 1976, pravzaprav 77 s karatejem in od takrat naprej sem skozi prisoten. Hodili smo v Umag k bratoma Jorga na seminarje, tam sem tudi prvi dan položil, leta 76 ali 77. Potem je pa to se nadaljevalo. Zdaj pač nisem najvišji, je pač še kdo, ki ima višji rang od mene, ampak v tem okolju bližnjem sem pa res najvišji. V Mislinji trenutno karate trenira 20 ljudi in prav vsi gostje, ki so prišli, so izpostavili pomen tega gibanja. Jaz sem zelo vesel, kadar me povabijo na tovrstne dogodke. Teh dogodkov pri nas sigurno manjka.
Med vsemi temi mojstri, ki so danes tu zbrani oziroma prihajajo, so na poti, je kar nekaj zvenečih imen, ki so kreirali zgodovino karateja slovenskega. Zato niso zanemarljiv dejavnik in jih je treba spoštovati, z njimi delati v bodočnosti, sedaj jih uplačati za kakšen nasvet. Vendar je mlajša generacija prišla zdaj na mesto, ki upravlja, s katerim upravlja zveza. Kar se pa zveze tiče, pa tako, ogromno nas je, zveza je zelo napredovala, karate na splošno, vsi vemo, da je to olimpijski šport ena, a zdaj, se pravi, smo se postavili obok vsem ostalim disciplinam. Jaz sem tudi v karateju približno 30 let in res si sploh ne predstavljam brez tega življenja. No. Zdaj, ko imam že otroke, pa tudi že večji sin začenja, s tem v bistvu priporočam, no, zato ker se razvija tako gibalno kot mentalno in tudi osebnostno pomaga pri razvoju. Jaz sem veliko generacij naredil v karateju, recimo. 47 let ukvarjanja s tem. A ne? Najmanje 8 ali 9 dan bi mogel imeti po delavnih iskušnja, a ne, te stvari. In mladi su odlični, ampak karate ni zastopljen dobro zaradi tega, ker v karateu ni denarja in ni sponzorjev, ni sam tudi organizator pokala Neslažganka u Velenju. Naj povem, da prihodnje leto v Velenju preuzmemo 50. obletnico kluba. Kaj bo prineslo prihodnost, sicer ne vem, sam sem še aktiven, v letošnjem letu sem postal državni prvak v JKA verziji veterani plus 40 let, balkanski prvak v VFF verziji veterani 35 do 49 let in balkanski prvak član plus 90 kg. Tako da, kaj bo prineslo življenje, koliko vložimo, toliko pač je izkupiček. Za mene je karate način življenja, to je res. Za marsikoga je to samo šport, športna dejavnost, aktivnost. Način življenja je pa tudi skozi psiho, miselnost, ker karate pač pravi, da nikomor se ne stori kaj hudega, samo dobro. Na prireditvi so mojstri tega športa ali bolje te veščine prikazali 26 Shokotan kat. Mislim, da Slovenija ima res eno tradicijo razvoja karateja, seveda skozi različne federacije, zveze, skozi različne šole karateja, ne, s tem pa, da je na vrhu seveda Shotokan karate, kar je pa najbolj pomembno, ne, se je tudi v svetu Shotokan najbolj razvita karate panoga ali pa karate šola, če bi rekel tako. Tokratno srečanje je bilo drugo po vrsti. Lani so se mojstri karateja srečali v Selnici ob Dravi. Dogodek je pomemben iz večjih vidikov. Gre pa predvsem, kot ste rekli, za srečanje starih mojstrov, da eden drugega pogledamo, da vidimo, kdo zdaj po novem šepa, kdo ima umetne kolke nove, kdo je bil na hrbtenici upriran in take stvari. Jaz bi rad podaril, sam sem v karateju 30 let. Vsi ti gosti, ki so danes tu, so še več. Karate je šport za vse starostna obdobja, se pravi od najmlajših do najstarejših. Kar se otrok tiče, res je, vedno bolj smo prisotni v šolah, namreč karateisti smo znani po disciplini, marljivosti, športnosti, korektnosti, fair playa. Zato je tudi med starši začel veljati trend, da svoje otroke ne opisuje več samo v športe žogo, pač pa tudi v samodisciplinirane, kot so karate, borilne veščine. In tako naprej. Ker prehitro je minilo to srečanje in lepo je bilo skupaj videti toliko mojstrov karateja, ki zanj enostavno živijo. S tem prispevkom, gledalke in gledalci, zaključujemo tokratni torkov VTV magazin. Hvala za pozornost in nasvidenje.